Spoštovane državljanke, spoštovani državljani, lepo pozdravljeni na redni novinarski konferenci o izzivih COVID-19. Danes bodo na novinarski konferenci nastopili minister za notranje zadeve gospod Aleš Hojs, direktor NIJZ dr. Milan Krek, vodja konzularnega sektorja na Ministrstvu za zunanje zadeve gospod Andrej Šter in gospa Marjana Poznič, ki se nam bo oglasila iz Argentine. Vse 4 goste lepo pozdravljam. Najprej pa si skupaj poglejmo včerajšnje epidemiološke podatke. Včeraj je bilo skupaj opravljenih 4484 PCR testiranj in pa 20446 hitrih antigenskih testov. S PCR testiranji je bilo včeraj potrjenih 912 novih okužb. Poglejmo si te podatke prikazane v prvi izmed tabel. Delež pozitivnih PCR testov je, kot vidite iz tabele, včeraj znašal 20,3% in je bil nekoliko višji kot dan predtem, ko je znašal 18,7%. Če še enkrat ponovim, skupno število potrjenih PCR testov je včeraj znašalo 912. Med občinami glede na včeraj potrjene okužbe izstopajo naslednje. Celje z 28 okužbami, Domžale z eno manj, se pravi 27 okužb, v Kranju so jih potrdili 23, v Škofji Loki 19, v Velenju pa 18. V Ljubljani je bilo včeraj potrjenih novih okužb 112, v Mariboru pa 38. Tudi včeraj je bilo v obalnih občinah potrjenih precej novih okužb, še nekoliko več, kot smo poročali včeraj. In sicer včeraj je bilo v Kopru potrjenih 55 novih okužb, v Izoli in Piranu pa 15. To je razvidno tudi iz grafov, ki prikazujejo 14-dnevno in 7-dnevno incidenco. Prvi graf prikazuje kot običajno 14-dnevno število potrjenih primerov na 100 tisoč prebivalcev. Na ravni Slovenije 14-dnevna incidenca znaša 502,7, se pravi skoraj 503. Iz grafa je razvidno, da obalno-kraška regija ostaja še vedno tista regija, ki ima najvišjo 14-dnevno incidenco in kot vidite iz grafa precej izstopa navzgor. Primorsko-notranjska, ki je na drugem mestu, ima precej nižjo 14-dnevno incidenco in sicer 593, medtem ko incidenca 14-dnevna v obalno-kraški regiji znaša 852. Najnižja ostaja 14-dnevna incidenca v posavski, zasavski in pa goriški regiji. Podobno sliko prikazuje tudi naslednji graf. Ta prikazuje 7-dnevno število potrjenih primerov na 100 tisoč prebivalcev. Na ravni države znaša 7-dnevna incidenca 254,5. Tudi tu navzgor izstopa obalno-kraška regija z 7-dnevno incidenco 430. Sledijo potem Gorenjska, Osrednjeslovenska, Savinjska in Pomurska regija kot tiste regije, ki imajo 7-dnevno incidenco višje od državnega povprečja. Na spodnjem delu grafa pa so regije, ki se trenutno bolje držijo. Najnižja 7-dnevna incidenca je v posavski regiji, sledi potem regija jugovzhodna Slovenija in pa goriška regija kot tista regija, ki ima tretjo najnižjo 7-dnevno incidenco. Sicer pa 7-dnevno povprečno število okužb po danes objavljenih podatkih NIJZ znaša 764. Včeraj je to povprečje znašalo 763. Število hospitaliziranih pa se še naprej znižuje, danes tako znaša 529. Poglejmo si te podatke prikazane še na naslednji sliki. Iz slike je razvidno, da se še vedno v skladu z načrtom nahajamo v oranžni fazi, žal pa je po novem ena izmed regij, obalno-kraška, obarvano rdeče. Iz slike je razvidno tudi, da 7-dnevno število potrjenih primerov v obalno-kraški regiji znaša 72, meja za rdečo fazo znaša 76 za to regijo, kar pomeni, da če se razmere v obalno-kraški regiji še nekoliko poslabšajo, bi ta regija lahko preskočila v naslednjo fazo, se pravi v črno. Sicer pa sta pogoja za oranžno fazo izpolnjena, medtem ko smo še precej odmaknjeni do izpolnitve obeh pogojev za prehod v naslednjo fazo na ravni države, to je v rumeno fazo. Poglejmo si še podrobneje razmere v naših bolnišnicah. Kot že rečeno, danes se v bolnišnicah zdravi 529 pacientov, to je 17 manj, kot smo poročali včeraj. Na intenzivni negi se danes zdravi 95 pacientov, 8 manj kot včeraj. Gre za najnižjo število pacientov, ki potrebujejo intenzivno terapijo po 28. oktobru, kar je resnično spodbuden podatek.
Skupaj je bilo sicer včeraj v bolnišnice sprejetih 39 pacientov, iz bolnišnic pa je bilo včeraj skupaj odpuščenih 42 pacientov. Tudi včeraj smo žal ponovno imeli smrti, umrlo je 14 oseb. Vsem svojcem in bližnjim izrekam iskreno sožalje ob njihovi izgubi. Za zaključek tega dela novinarske konference si poglejmo še naslednji graf. Ta kot običajno prikazuje število sprejetih in odpuščenih pacientov iz naših bolnišnic. V zadnjih 4 dneh oziroma 5 dneh ostaja število sprejemov na relativno podobni ravni, tudi odpuščenih pacientov je podobno vsak dan. Iz grafa pa vidimo, da se je včeraj število umrlih v primerjavi s prejšnjimi dnevi žal nekoliko povečalo. Še numerični prikaz pravkar podanih podatkov. Na navadnih oddelkih se danes zdravi 434 pacientov, kar je nekaj manj kot dan pred tem. Na intenzivni negi imamo 95 pacientov, se pravi po dolgem času manj kot 100 pacientov, ki potrebujejo intenzivno terapijo zaradi okužbe s COVID-19, skupaj pa se v bolnišnicah zdravi 529 COVID pacientov. S tem zaključujemo prvi del novinarske konference in prehajamo k drugemu. Za predstavitev zato sedaj lepo prosim našega prvega gosta, ministra za notranje zadeve, gospoda Aleša Hojsa. Izvolite. Hvala lepa, spoštovane novinarke, spoštovani novinarji, dragi državljani, državljanke, lep pozdrav v imenu Ministrstva za notranje zadeve. Torej, vlada je na včerajšnji popoldanski dopisni seji sprejela nov odlok. Na žalost je ta odlok ponovno odlok, ki stvari zaostruje. Kot je bilo slišano, se je obalno-kraška regija premaknila v rdeče, kar je še bolj zaskrbljujoče pa je to, da je pravzaprav že zelo blizu črnega. Torej, v tem trenutku je pač potrebno povedati, da smo ponovno uvedli omejitev gibanja znotraj te statistične regije, torej zbiranje tam več ni dovoljeno, torej niti ne več do števila 10, ampak enostavno ni več dovoljeno. Obenem pa smo nekaj redefinirali siceršnje, torej prejšnje ukrepe, ki ste jih poznali, kot veste, je bilo v času omejevanja gibanja omejeno na občine. Tokrat pa smo se odločili, glede na to, da je epidemiološko stanje v občinah obalno-kraške regije precej primerljivo, predvsem pa zato, ker gre zgolj za eno statistično regijo, ki je prišla ali pa pristala v rdečem, da omejimo gibanje na celotno regijo. Torej, od jutri ob polnoči oziroma od danes od polnoči, torej od sobota, nič, je torej prepovedano zbiranje v tej statistični regiji, prepovedani so prehodi iz in v statistično regijo, tudi to je razlika. Če se spomnite, smo v zadnjih omejitvah imeli zgolj omejitev gibanja iz te statistične regije, ki je bila slaba, oziroma tiste, ki je bila slaba, tokrat je prepovedan tudi vstop v statistično regijo. Seveda obstaja še vedno kar precej izjem, torej te izjeme so poznane, so običajne, gre za izjeme za prihod in odhod na delo, gre za upravljanje gospodarskih, kmetijskih in drugih dejavnosti, gre za obisk zdravnika ali nujno pot do lekarne, gre za to, če morate oskrbeti ali pa vzdrževati stik z oskrbe potrebnim družinskim članom in podobno. Torej vse te izjeme so ostale enake. Opozoril bi na eno izjemo, ki je črtana. To je tista izjema, ki je dovoljevala, da obiščete trgovino, vkolikor je v vaši občini ni, ali pa da greste v sosednjo občino, če je le ta trgovina bližje vaši občini, torej te izjeme tokrat ni. Vemo, da se je del trgovin v tej statistični regiji zaprlo in ravno ta izjema bi lahko prinesla ali pa pripomogla k temu, da bi ljudje to izjemo izkoriščali, češ v moji statistični regiji ni trgovine, zato zopet potujem v Ljubljano ali pa kam drugam, torej te izjeme ni več. Dodane pa so tiste izjeme, ki so nekako sedaj že običajne tudi za vstop v našo državo, torej statistično regijo lahko prečkate oziroma potujete ven in noter, vkolikor imate negativni PCR oziroma hitri test, ki ni starejši od 48 ur, vkolikor imate potrdilo zdravnika oziroma dokazilo zdravnika, da ste COVID bolezen preboleli, seveda v časovnih okvirih, in pa vkolikor dokažete, da imate dokazilo, da ste bili dvakrat cepljeni z cepivi Pfizer oziroma Moderna, prvi
drugi odmerek naj ne bi bil starejši oziroma mlajši od 7 dni, v drugem primeru je ta datum 14 dni, oziroma vkolikor ste bili cepljeni z enim odmerkom AstraZeneca, je ta doba 21 dni. Sicer drugih sprememb v odloku nismo zapisali, verjamem pa in še enkrat pozivam vse občane, občanke, državljane, da ta vikend ne hodite na obalo, da naši Primorci, torej iz te statistične regije, ne potujete v druge, kajti edino to je način, da ponovno zamejimo kar precej strmo rast virusa v tej obalno-kraški regiji in seveda spravimo zadevo zopet na oranžno in seveda kasneje v rumeno fazo.